kot podjetnikom je najprej lepo deliti svoje izkušnje, svoje videnje, svoj pogled na podjetništvo, bogatstvo življenja, ki tega biti podjetnik omogoča. Biti podjetnik je nekaj neverjetnega, imeti svoje kraljestvo, ustvarjati, biti ponosen na kar si naredil, biti ponosen na ljudi, s katerimi delaš vsak dan, to je neprecenljivo. In na takih dogodkih lepo to deliš z ostalimi podjetniki, predvsem pa tudi z mladimi, ki se še odločajo, ali bojo šli v običajno državno službo, ali bojo šli na to malo bolj negotovo, ampak toliko bolj navdahnjujočo pot. Pri mladih večkrat zaznam eno zadrego, a se lotiti podjetništva ali ne. In da se da sporočilo, da se jim pove, da podjetništvo ni noben bavbav, da je nekaj, kar se je treba pač pripraviti, in če imaš to žilco, če se le da, se treba spustiti v te vode. In en tak namen je, da jim odpremo malo vrata, pa da jih malo povabimo. Drugi je, da se podjetniki, somišljeniki, izkušeni podjetniki, med sabo družimo, da prenašamo med nami izkušnje, znanje, se bodrimo in konc koncu to, kar v SBC-u počnemo, skupaj nastopamo proti državi, vladi, tam, kjer rabimo uveljavljati svoje interese.